Odsotnost ministrov na rednih sejah državnega zbora ni nič novega. Ta problem pa je sedaj opazil tudi predsednik državnega zbora Milan Brglez. Cerarju je med drugim poslal dva dopisa, v katerih je opozoril na naloge predstavnikov vlade, zlasti pri poslanskih vprašanjih, ki so eden ključnih institutov nadzora zakonodajnega telesa nad vlado. Za zdaj se je Cerar glede tega vprašanja zavil v molk. Cerarjevi ministri svojo odsotnost opravičujejo različno. Dušan Mramor in Dejan Židan sploh ne vesta, koliko krat sta manjkala, Karel Erjavec pa ima ogromno obveznosti v tujini. V studijo smo povabili gospoda Vinka Gorenaka, ki je bil leta 2012 tudi imenovan na mesto ministra za notranje zadeve. Lepo pozdravljeni. Gospod Gorenak, kako se vi spominjate svojih ministerskih časov in problema odsotnosti? Vite, moj spomin na tem področju seže še nekoliko nazaj in bom posegel v leto 2000, v čas predsedovanja Slovenije Evropski uniji. Takrat je bilo popolnoma jasno, isti poslovnik je bil kot danes. Ne? In minister je lahko iz poslanskih vprašanj, odnosno z dela v parlamentu, odsoten samo takrat, kadar ima obveznosti v okviru Evropske unije in nič drugega. In takrat je takratna opozicija seveda, kljub temu, da smo predsedovali, da smo vodili Evropsko unijo, je takratna opozicija izjemno kritično nastopala, bom rekel, ure in ure, češ minister mora biti tukaj, minister mora biti tukaj. Čeprav smo vedeli, da ti naši ministri predsedujejo v Bruslu. Kar se tiče pa mene, bom pa tako reči, jaz se ne spomnim, da bi kdaj manjkal v državnem zboru, predvsem pri poslanskih vprašanjih ne, ker je to po poslovniku situacija taka, da pri poslanskih vprašanjih ministra ne more nadomeščati nihče. Ti ministri pa, vidim ta upravičila, ne, češ naprej planiran dopust, službena odsotnost in tako dalje in tako dalje. Skratka, skrajno neodgovorno zato, ker oni novembra vedo za celo leto naprej, kdaj bodo imeli obveznosti v državnem zboru in to lahko planirajo. Ne. No, poslanci večkrat zastavljajo vprašanja ministru, ki ga sploh ni na seji. Ali na ta vprašanja sploh dobijo odgovore? Dva sistema sta predvidena. Poslanc mora povedati, ali želi pisni odgovor, potem ga dobi v 30 dneh, ali pa zahteva, da minister odgovori ustno, to je pa spet običajno čez 30 dni. Tako da je precej izvodeni se ta zadeva, ker nek problem, recimo migrantov, ne, je lahko na dan nekje marca zelo aktualen, naprila pa ne več. Ne? In pol dobiš odgovor po enem mesecu, to je nič. Skratka, jaz mislim, da je zelo, zelo neodgovorno do parlamenta in kar podpiram to, kar je naredil gospod Brglez do vlade. No, pa se vam zdi, da se ministri včasih celo izogibajo določenim temam, da ne želijo odgovarjati na določena vprašanja, preprosto se bojijo pogledati v oči poslancem. Ja, to smo včeraj prav lepo videli, ta primer, ne, ko smo imeli komisijo za peticije, ki jo vodi gospa Irglova, enostavno ministrice, obravnavali smo pa ta oduzem teh dveh koroških dečkov, ne. Ministrice sploh ni bilo. Prišla je državna sekretarka, ki jo lahko nadomešča, vendar v zadevi ni vedela nič. Še celo več. Mi smo sejo zaprli zato, da bi lahko tam izvedeli kakšne občutljive podatke in tako dalje. Kaj se je zgodilo? Rekla je, jaz o tem ne vem nič, veste, se vi več veste kot jaz. Ne? Skratka, neodgovorno do skrajnosti. Se vam zdi, da bo v tem primeru prišlo do nekega spora med Brglezom in Cerarjem? Pravno je zadeva rešena. Ne? Zdaj, če ta spor ima, kako intenzivno je, ne vem, ampak vsekakor je pa nujnost, da predsednik državnega zbora zaščiti integriteto državnega zbora in od vlade zahteva to, kar je vlada dolžna narediti. Konec koncev državni zbor imenuje tako predsednika vlade kot ministre in v rokah predsednika državnega zbora je, da naredi red. No, danes je petek. Iskreno povedano, koliko ministrov se srečali v državnem zboru? Danes nobenga, ker niti nisem bil v državnem zboru. Včeraj sem bil pretežni del dneva in kolikor se spomnim, sem videl samo gospoda Počivavška. Dobro, vsaj eden, ne? Ja. Najlepša hvala, gospod Gorenak, za vsa pojasnila. Hvala lepa.